Živijo. Danes nič posebenega, nedelja, gledam Formulo 1. Kako se lepo gore vidijo. Včeraj smo imeli s familijo eno žurko, teta je praznovala 40 let in zato je bil včeraj vlog malo prej objavljen, kukor je običajen. Nekaj malega sem snemal, pa sem rekel, da bom dal danes v vlog. Evo, takole smo se imeli. Ja mama moram. Brez alkoholno. Alkoholno. Čin. A tu nekaj nače? Te triki nazva. Delam vlog. Hello. Ena bože. Fino je bilo. Za danes bi bilo pa tudi to vse. Tako da lepo se mejte. Čau.